Srepak nogomet, kjer je ta teden v javnosti močno odjeknil rasistični in nacistični napad, katerega tarča so bili v prejšnjem krogu nogometaši DSG Sele Celj na prvenstveni tekmi vzhodne podlige v Golovici Vöfnicu blizu Celovca. Igralec domačino je poveličeval Hitlerja. Da je ideološko naklonjen nacionalsocializmu, je dokumentiral s Hitlerjevim pozdravom in številko 88, ki je kratica za ta pozdrav. To je nosil pod golenkami, tako da je bila vidna vso tekmo. Selani so ta primer prijavili državni policiji in Koroški nogometni zvezi, ki je v sredo igralca nadaljnjega suspendirala. Kazenski senat nogometne zveze pa bo počakal še na odločitev državnega tožilstva. Predstavniki DSG Sele Celj obžalujejo, da je klub ASKO Vöfnic utrpel škodo na ugledu, zato izrecno poudarjajo, da ne gre za klub, temveč za posameznega igralca. Kot znak razumevajočega in tovariškega medsebojnega občevanja pa sta se oba kluba dogovorila, da organizirata pri naslednji prvenstveni tekmi fair play akcijo. Akcijo proti diskriminaciji in rasizmu pa sta skupno s Koroško nogometno zvezo izvedla pred petkovo prvenstveno tekmo v Koroški ligi tudi Atos iz Borovelj in Slovenski atletski klub. Igravci obeh ekip, predsednik Koroške nogometne zveze in sodniška trojica so skupno razprostrli transparent, da na nogometnih igriščih ni prostora za vsakršne primere diskriminacije in rasizma. Na to pa se je začel vrhunski dvoboj med prvim in četrtim. 7 točk je ločilo ekipi pred tem srečanjem, zato je bilo za SAK povsem jasno vodilo za to tekmo. Izgubiti je prepovedano in temu ustrezno zbrano. Občasno tudi z agresivnim presingom so varovanci trenerja Juliča pričeli prvih 45 minut. In dolgo časa so imeli Sakovci vse pod kontrolo in tudi to ali ono priložnost za zadetek, 100-odstotnih. Pa v prvem polčasu ni bilo, zato se je glasil rezultat tudi nič proti nič. Tekma kljub temu ni bila dolgočasna in trenerja sta poslalo na nadaljevanju na igrišče obe enajsterici nespremenjeni in čeprav je sonce skoraj da že zašlo, je takoj postalo vroče, to pa predvsem privržencem borovelskega Atosa. 47. minuta, lepa podaja Mariča in 1-0. Goljador Borovljanov Štefan Štüklar in to je njegov že 9. sezonski zadetek. Borovljani vodijo 1-0 in ostanijo samo 2 minuti kasneje brez Davida Müncerja, ki je dobil za ta prekršek nad Podbrežnikom povsem upravičen rdeči karton in SAK je sedaj 40 minut v terenski premoči. Toda težko pridejo v bližino kazenskega prostora in do dobrih priložnosti in če se jih preigrajo, je na mestu odlični mladi vratar Atosa Niko Kavelar. In počasi Saku zmanjkuje časa in največja priložnost za izenačenje se jim ponudi 10 minut pred koncem srečanja. Prekršek nad Biščanom, zato pa si namesti žogo Tadej Žagar Knez. Močno in precizno pomeri, toda spet Kavelar z izredno pa rado. In že smo v 88. minuti. Kapetan domačih Jaklič gre sam proti golu, toda kot pri biljardu se njegova podaja odbije spet njemu v noge in nato v gol out. SAK skuša vse, napada z 8., 9. igravci. Toda Kavelar je ta dan kot magnet, žoge vleče, nase in ostaja pri tesni zmagi 1-0 za Atos, ki sedaj vodi že 7 točk pred konkurenco in ima tekmo manj. SAK pa je 2 tekmi pred koncem jesenskega dela sezone na 5. mestu.